V nadaljevanju bi našo razvito spletno stran z uporabniškim vmesnikom prenesli na modul ESP32. Tule se postavimo v mapo z našimi dosedanjimi primeri in kot izhodišče bomo vzeli primer ESP32-5, tule ga kopiram, prilepim in preimenujem v ESP32-6. Takole na to z mestnikom Visual Studio Code oziroma orodjem Visual Studio Code odpremo mapo, se pravi Open Folder in tule na v mojem primeru C-disku v mapi ESP32 odprem mapo ESP32-6. Se pravi, izberem mapo oziroma direktori, takole, no in tule se sedaj postavim v mapo src kot source z izvorno datoteko in pritisnem na main.cpp. Takole, tule imamo torej primer ESP32-6. Sedaj bi odprli še datoteko, se pravi datoteko z našo spletno stranjo, tule odpremo datoteko, se pravi Open File in na disku poiščemo datoteko HTML strani čist s končnico HTML. Takole, tole je sedaj vsebina naše spletne strani. No, tule bi naredili še par popravkov. Tule imamo pri sklicu na stran pošiljnica 1, dvojni narekovaj, tega spremenimo v enojnega in prav tako tule spremenimo v vrstici 19, dvojni narekovaj v enojnega. Se pravi, tu morajo biti posod enojni narekovaji, se pravi, tule tudi v vrstici 5 imamo dvojne narekovaje in le te, se pravi, dva dvojna narekovaja spremenimo v enojna narekovaja. No, tule bom preveril, ali je morda še kakšen dvojni narekovaj. V besedilu, kot vidimo, ga ni, tako da tule shranim spletno stran, se pravi HTML strani 6. No, tule lahko preverim izgled spletne strani, vidimo, da je spletna stran ustrezno prikazana. Takole, na to pa vsebino spletne strani takole kopiramo in se postavimo v datoteko main.cpp. In tule, kjer imamo string z imenom html3, zamenjamo vsebino, takole tule izbrišemo vse, kar je med dvojnima narekovajama. Tu tudi vidimo, zakaj smo uporabili enojne narekovaje v spletni strani, kaj ti dvojni narekovaj označuje začetek in konec niza. In sedaj prilepimo vsebino spletne strani. Takole, na koncu moramo zaključiti vsako vrstico z pošiljnico, ki je zgoraj nagnjena levo. Se pravi, to dobim s kombinacijo tipk Alt, Gr in Q. Se pravi, Alt, Gr je desno od preslednice. Takole, tule kopiram pošiljnico in na konec vsake vrstice prilepim pošiljnico.
takole. In na ta način je tista osnovna spletna stran, ki mi prikaže tokrat gumba in sporočilo, da je strežnik zagnan. Se pravi, ta osnovna spletna stran je takole definirana in ko bomo dobili zahtevo oziroma ko bo uporabnik vpisal naslov našega strežnika, kar pomeni, da gre za korenski dostop, bo preko funkcije handle-root prikazana naša spletna stran, ki je tokrat v spremenljivki HTML3 funkcija handle-root pa je prikazana tule. Vidimo, da strežnik pošle vsebino v spremenljivki HTML3, kar je v našem primeru spletna stran. Takole zadevo shranimo in tule preverimo z ikono izgradi oziroma prevedi, ali je koda pravilno zapisana. Takole tule se sedaj izvaja izgradna oziroma prevajanje. Vidimo, da tule ni napak, na to pa z pritiskom na ikono puščica desno prenesemo kodo na modul. Koda je bila uspešno prenešena na modul. Tule vidimo, da je naslov ESP32 modula 192.168.1.115. Tule gremo v brskalnik in tokrat zapišemo naslov modula in pritisnemo Enter in tule, kot vidimo, dobimo vmesnik. Če pritisnemo gumb prižgi LED, se bo dioda na ESP modulu, se pravi modra dioda, prižgala in tu, če sedaj pritisnem gumb prižgi LED, vidimo, da je dioda zasvetila. Takole vidimo pa, da ob tem ni prikazana ustrezna spletna stran, kajti mi bi tule želeli imeti spletno stran za gumbi, da bi diodo lahko v nadaljevanju tudi ugasnili. Torej, če pritisnemo na gumb prižgi LED, vidimo, da dobimo naslednji tekst oziroma besedilo. Prav tako, če pritisnemo gumb ugasni LED, dobimo besedilo prejeti ukaz za izklop LED diode. Torej, tu bi želeli imeti podoben vmesnik, sporočilo pa izpisano tule spodaj. Kaj naredimo? Tule v datoteki main.cpp kopiramo ta del kode pri spremenljivki HTML3 in tule se od dvojnega narekovaja pa do vključno
naslednjega dvojnega narekovaja kopiramo in tule zadevo prilepimo na mesto spremenljivke HTML. Nič, pravi takole zadevo označimo in na mesto te vsebine prilepimo, kar je na odložišču in tule bomo na mesto besedila http:// to je v vrstici 37, zapisali prejet ukaz za izklop LED diode, takole. In pri spremenljivki HTML1 ponovno od prvega dvojnega narekovaja do drugega nadomestimo vsebino z spletno stranjo in tule zapišemo prejet ukaz za vklop LED diode. Takole zadevo shranimo, preverimo in spravimo na naš modul. Če vnesemo naslov našega modula 192.168.1.115, dobimo tokrat enak vmesnik kot prej in tule vidimo, da je spodaj napisano http:// Če pritisnemo gumb prižgi LED, vidimo, da se LED dioda na modulu prižge, hkrati pa vidimo, da se izpiše obvestilo prejet ukaz za vklop LED diode. Če pritisnemo gumb ugasni LED, se dioda ugasne in na spletni strani, ki jo modul posreduje kot odgovor, je izpisano prejet ukaz za izklop LED diode. Na ta način smo realizirali vmesnik, ki ga lahko odpremo v prskalniku, ne glede na napravo, to je lahko telefon, računalnik ali tablica ali kakšna druga pametna naprava.